Spoštovani novinarji in novinarke, dober dan, lepo pozdravljeni. Hvala, da ste se v velikem številu odzvali na naše povabilo Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo in povabilo Slovenske turistične organizacije. Lahko rečem, da že tradicionalno ob koncu poletja naredimo novinarsko konferenco, kjer vam predstavimo prvič statistične podatke, ki lahko ponovno rečem, da so odlični, več bodo povedali naše gostje, in pa seveda aktualne tematike in projekte in pa tudi pogled naprej. Dovolite, da vam predstavim današnje govornice, čeprav sem prepričana, da jih že poznate. Magistra Maja Pak, direktorica Slovenske turistične organizacije, gospa Eva Štravs-Podlogar, državna sekretarka na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo, in z nami je tudi gospa Renata Martinčič, v.d. direktorice Direktorata za turizem. Joj, od danes naprej. Informacija tudi zame nova. Torej, lahko pozdravim gospod Martinčič, direktorico Direktorata za turizem na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo. Kot obljubljeno, pa prvo odličnim podatkom prvih 7 mesecev, mislim, da ste jih tudi vi že danes prebrali, SURS jih je poslal pred nekaj urami, in pod prvo besedi vabim gospod Evo Štravs-Podlogar. Ja, hvala lepa in lep pozdrav vsem prisotnim. Kot je bilo že rečeno, ta tradicionalna novinarska konferenca je seveda zelo dobrodošla, da skupaj z vami mediji delimo tiste prve rezultate in pa tudi prve vtise o poletni turistični sezoni oziroma o prvih 7 mesecih letošnjega leta. Dejstvo je, verjetno je prav vsi to priznati, da smo nekako pričakovali dobro sezono, da sami rezultati jih ne smatramo, da bi bili čisto naključje in veliko presenečenje. To, da so pozitivni, glede na vse vloženo delo, zelo sistematsko, ki je bilo vloženo v preteklem obdobju pri večji promociji in trženju slovenskega turizma. Seveda so k tem rezultatom delno prispevali tudi premiki potovalnih navad tako v Evropi, kot tudi vse povsod po svetu. Vendar pa je potrebno priznati, da je rast prihodov, ki, kot vidite, je kar 15-odstotna, rast prenočitev 12-odstotna, medtem ko za tuje goste so te številke še višje, kar 16,6-odstotno povečanje. Da smo pripravili zadnji malček slabše sliši, hvala. 16,6-odstotno povečanje prenočitev med tujimi gosti in pa 18,7-odstotno povečanje prihodov med tujimi gosti so, kot že rečeno, rezultat tako dobrega dela v preteklosti, kot seveda in to vseh, tako na ravni promocije, ki jo upravlja Slovenska turistična organizacija, ukrepov, ki jih je sprejelo ministrstvo in pa predvsem in seveda tudi aktivnostim slovenskega turističnega gospodarstva, ko smo skupaj v partnerstvu seveda upravljali promocijo in privabljali tako domače, kot seveda tuje goste v Slovenijo. V zadnjih nekaj mesecih oziroma v zadnjem letu je bilo tudi veliko postorjenega pri novih produktih, tudi to se bo videlo potem pri analizi, kateri kraji, katere območje in občine so še bolj povečali od tega povprečja te številke in pa statistične indekse. Dejstvo je, da prihodi, seveda je na to vplivalo tudi spremenjeni tokovi, zdaj ne vem, malo ponavljam, za turistov v Evropi in po svetu, vendar pa je treba zopet nekako odkrito povedati, da tisti, ki so bili navajeni potovanja v Južno Afriko ali pa morda v druge mediteranske dežele, niso imeli Slovenijo za čisto prvo izbiro.
seveda z našim mediteranskim delom, slovenskim primorjem, absolutno se uvrščamo tudi v ta del turistične ponudbe, ampak Slovenija je, kot se vidi iz anket, ki jih naključno opravljajo tudi po TIC-ih, nekako prepoznana kot zelena, aktivna, zdrava in zaradi nagrad in aktivnosti v preteklih letih nekako bi lahko rekli res tudi v trendu, popularna destinacija. To se je zaznalo tudi na predstavitvah, ki smo jih v preteklih mesecih imeli tako v Združenih državah Amerike, kot seveda tudi po Evropi. Ni zanemarljivo dejstvo, da smo bili v letošnjem letu tudi dežela partner na ITB v Berlinu. Dobro je, da seveda rastejo tudi prilivi. Vedno priznamo odkrito, da je ta številka še ne sorazmerna toliko s številko z odstotki rasti prihodov in prenočitev. Vendar pa bi želela opozoriti, da je Banka Slovenije pač lahko zagotovila, da ti podatki veljajo za prvih 6 mesecev letošnjega leta, vezano na prilive, medtem ko ostali podatki veljajo za prvih 7 mesecev in da je seveda julij eden od ključnih mesecev. Veliko je bilo v zadnjih 2 mesecih tudi pogovorov, ali je Slovenija že morda presegla kakšne limite, ali imamo v Sloveniji preveč gostov. Vsekakor menimo, da temu ni tako. Zavedamo pa se, da z rastjo turizma vstopamo tudi v obdobje, ko je treba temu nameniti tudi več pozornosti v smislu odgovornosti, sodelovanje z lokalnimi skupnostmi, kako upravljati oziroma, kot radi rečemo, menedžirati potem prihode gostov. Dejstvo je, da ima leto 365 dni in da je seveda Slovenija kot celotna destinacija zelo zanimiva za obisk. No, kljub vsemu na vse te odprte dileme bo vsekakor nagovorila tudi strategija rasti slovenskega turizma, ki je nekako lahko rečem v sklepni fazi. Torej, kot smo že večkrat poudarili, je to strategija, ki temelji na sodelovanju, ki smo jo pripravili skupaj z turističnimi deležniki, z gospodarstvom. Potekale so kar številne delavnice, najprej so bili opravljeni intervjuji, elektronske ankete, nato delavnice z ključnimi akterji slovenskega turizma, no in seveda potem po že nekako določitvi 4 makroregij, tudi še usklajevalne delavnice na vsaki od teh makroregij, dobro zastopanje, veliko pozitivne energije in seveda skupne želje k uresničitvi zastavljenih ciljev in izhodišč strategije. Terminski plan je v bistvu takšen, kakršnega smo si zastavili, torej izvajalec nam je strategijo predal konec junija 2017 v skladu s pogodbo. Nato je strategija pričela pot v medresorsko usklajevanje, glede na to, da je turizem res tako medsektorska dejavnost, da ni ministrstva v Sloveniji, ki ne bi bilo bolj ali manj vpeto tudi v turizem. No in to medsektorsko usklajevanje se končuje in po planu bo, upajmo, proti koncu septembra pričakujemo strategija tudi sprejeta s strani Vlade Republike Slovenije. Torej še vedno cilji, tudi smo si jih velikokrat že povedali, predstavili, so ambiciozni, kljub rasti turizma bo seveda potrebno postoriti zelo veliko, da se bodo predvsem v finančnem smislu, kar je tudi osnovni namen, da se bo strategija realizirala, potrebno bo še boljše sodelovanje, narediti še več integralnih turističnih produktov, jih znati nekako prodati, spromovirati z večjo dodano vrednostjo, vključiti še več dodatnih tako
ljudi, kot seveda tudi podjetij, jih vpeti v turizem in to bo tudi tisti pravi način, da bo z večjo dodano vrednostjo mogoče tudi boljša skrb za kadre. Turizem je storitvena dejavnost in Slovenci oziroma zaposleni so tista 5. zvezdica v želji, da Slovenija postane zelena, aktivna, zdrava destinacija za 5-zvezdična doživetja. Doseganje višje dodane vrednosti pa je vsekakor ključno, na kar nas bo napotila strategija. Torej, pred nami zelo pester september, na katerem bomo tudi naslavljali izzive, s katerimi se turizem srečuje. Torej, že prihodnji teden ob bok Blejskemu strateškemu forumu s ponosom je turizem zadnji 4 leta del tega izjemno pomembnega mednarodnega dogodka in v torek 5. septembra panel o turizmu. Letos smo se odločili, da izzovemo sodelavce in pa seveda tudi partnerje iz drugih držav Evrope na temo sodelovalno gospodarstvo v turizmu, delitev sodelovanje ali preprosto posel. Imeli bomo izjemno zanimive sogovornike, tako predstavnika hotelirjev, kot predstavnika Združenja nastanitev za kratkoročno oddajanje, PATA je mednarodno združenje turističnih agencij in predstavnika mesta Dunaj, ki so se ravno tako v velikem obsegu soočili z problematiko kratkoročnega oddajanja, namestitev v najem. No in seveda bom to priložnost, da bom tudi strani ministrstva predstavila, kakšen je naš pogled na to realnost. Na to drugi pomemben dogodek za celotno ministrstvo, nekako bomo preselili, lahko rečem, svoje pisarne v Celje. Tudi minister bo več ali manj v teh dneh MOS-a prisoten v Celju, no ampak na področju turizma bomo pa organizirali 2 dogodka. Prvi bo vlaganje v kadre, pot do uspeha v gostinstvu in turizmu. Kot rečeno, ni dvoma, z velikim zavedanjem, kako pomembni so kadri v turizmu in kaj vse moramo postoriti. Čeprav, ko rečemo kadri, zdaj ne mislimo ravno samo natakarje in kuharje, ampak seveda tudi, kako na pravi način menedžirati gostinstvo in turizem, zato da bomo bolj uspešni in da ne bomo imeli potem problemov z bazičnimi poklici. Torej, na to nadaljevanju še en dogodek, ko bo kolegica, generalna direktorica Nataša Martinčič predstavila javni razpis z področja turizma in seveda tudi zelene sheme, to pa skupaj s Slovensko turistično organizacijo. Torej, dogodki in izzivi, toliko z moje strani na kratko in pa seveda v nadaljevanju na voljo za vaše vprašanje. Lepo vse pozdravljam. Moje področje je, kot je že napovedala državna sekretarka, danes predstaviti, kaj smo naredili na področju zakonodaje in pa tudi, kaj se dogaja z javnimi razpisi, ki jih objavlja naš direktorat. Najprej bi povedala, da imamo v pripravi 3 zakone, in sicer zakon o spodbujanju razvoja turizma, potem zakon o gostinstvu in zakon o kobilarni Lipica in pa 2 pravilnika. Eden je bil pač že sprejet letos poleti, pravilnik o minimalnih tehničnih pogojih, pravilnik o kategorizaciji je pa v zaključni fazi in pričakujemo, da bo sprejet še v tem letu, konec jeseni. Če se čisto na kratko dotaknem najprej zakona o spodbujanju na razvoju turizma, ta je v medresorskem usklajevanju, prinaša nekaj novosti, saj zakon že dlje časa ni bil noveliran. Predvsem je velik poudarek na možnosti zvišanja turistične takse. Po sedaj veljavnem zakonu je turistična taksa prihodek občine in znaša 1,26 oziroma 27 evra.
Z predlogom zakona pa smo predvideli možnost zvišanja takse, kar je v pristojnosti posamezne občine, in sicer do 2 evra, razen za občine, ki dosegajo več kot 750 nočitev na leto. V Sloveniji so 1000, ja, in to so v Sloveniji trenutno 3, Ljubljana, Piran in Bled. Tu pa je možnost 3 evre, do 3 evre, če se tako posamezna občina odloči. V zakonu je sicer še vedno tudi predlog, da bi 0,5 evra občine prenakazale oziroma namenile promociji slovenskega turizma v tujini, torej STO-ju. Ta predlog je še v medresorskem usklajevanju z Ministrstvom za finance, tako kot tudi celoten zakon. Naslednje spremembe, če še omenim, so upoštevanje direktive glede izjem pri turističnih paketih. Po novem naj bi bili enodnevni izleti izvzeti in pa tudi določene izjeme še upoštevamo pri omejenih zaključenih skupinah, kadar ne presežejo letno 15.000 evrov. Implementirali bomo tudi direktivo glede zavarovanja turističnih agencij glede insolvenčnosti, pa med drugim tudi deregulirali poklic turistični spremljevalec. Če se potem zdaj mogoče čisto na kratko še omenim Zakon o gostinstvu. Zakon o gostinstvu še ni v medresorskem usklajevanju, čakamo namreč pravilnik o kategorizaciji. S tem zakonom o gostinstvu pa bi z novelo pa želimo urediti kategorizacijo prostovoljno za vse nastanitvene obrate, razen za hotele. Zakon o Kobilarni Lipica je prav tako, kot sem že omenila, v medresorskem usklajevanju. Predvidevamo, da bi s tem zakonom celovito uredili dejavnost v Kobilarni Lipica, dali močen poudarek varovani naravni kulturni dediščini in pa vzreji konja lipicanec. Ne omenim, da bojo v zakonu tudi podlage za lažje zavarovanje nesnovne dediščine, in sicer na UNESCO seznam. Projekt je v sodelovanju z še ostalimi sosednjimi kobilarnami, torej Pibrom, Hrvaško, torej Đakovo, in pa Madžarsko in Slovaško. Torej, pravilnik o minimalnih tehničnih pogojih, sem že prej omenila, je bil že sprejet. S tem smo precej omilili določene pogoje. Turistično gospodarstvo ga je zelo pozitivno sprejelo. Pravilnik o kategorizaciji pa predvideva uvedbo najprej seveda posodobitev vseh standardov za vse nastanitvene obrate, predvsem pa tudi uvedbo Hotel Stars standardov za hotele. Toliko glede zakonodaje. Zdaj pa mogoče samo še par besed o razpisih. Na direktoratu imamo pa 3 razpise. Lanski za spodbujanje inovativnih turističnih produktov je v fazi izvedbe. Letos smo pa zdajle avgusta objavili 4. avgusta nov razpis v višini 8 milijonov evrov, in sicer za integralne turistične produkte. Imamo pa tudi odprt razpis za okoljske znake. Letos so prispele 3 vloge, to je manjši razpis, povrnemo pač vse stroške za implementacijo posameznega okoljskega znaka v višini 7.000 evrov. Pričakujemo pa še objavo razpisa za promocijo integralnih produktov turističnega gospodarstva na destinacijah in pa razvoju promocije. Ta je pa povezan z sprejetjem strategije, tako da je še v pripravi. Toliko z moje strani in sem na voljo tudi kasneje za vprašanja. Hvala. Hvala lepa, gospa Martinčič. Torej, veliko projektov, veliko sprememb, dogodkov, aktivnosti, ki bodo prispevali k temu, da bo slovenski turizem tudi nadalje rasel. Gospa pa beležimo res visoko rast pri prenočitvah tujih gostov. K temu so prispevali tudi napori in številne aktivnosti STO skupaj z Ministrstvom za gospodarstvo,
slovenskim turističnim gospodarstvom, vidimo tudi predstavnike med nami in drugimi ključnimi deležniki slovenskega turizma. In STO je zadnji 2 leti samostojna institucija. Izvolite. Ja, lepo pozdravljeni, spoštovani novinarji, predstavniki medijev, tudi v mojem imenu. No, danes oziroma ta mesec na Slovenski turistični organizaciji praznujemo 2. rojstni dan od ponovne osamosvojitve. 2 leti je že od tega, odkar smo se na STO-ju osamosvojili. Začrtali smo si takrat velike spremembe na področju trženja slovenskega turizma in jih dejansko tudi v celoti realizirali in vas seveda ob tem sproti obveščali. Velike premike smo lahko realizirali predvsem zaradi odlične ekipe sodelavcev na STO-ju, dobrega, odličnega sodelovanja s turističnim gospodarstvom in pa predvsem zaradi večjih sredstev za investiranje v trženje slovenskega turizma strani Ministrstva za gospodarstvo. Dovolite mi, da preletim ključne aktivnosti v preteklih 2 letih. Močno smo se usmerili v skladu s trendi, takoj na začetku, vsebinski digitalni marketing. Lani smo začeli z globalno digitalno kampanjo, kot veste, Slovenia Make New Memories. Kampanja je tudi letos v polnem teku na 15 trgih. Konec lanskega leta smo vzpostavili nov turistični nacionalni portal. V 2 letih smo gostili v Sloveniji preko 900 tujih novinarjev in drugih vplivnežev, ki so z objavami v svetovno pomembnih medijih močno večali prepoznavnost Slovenije. To so bili National Geographic, Financial Times, Telegraph, Guardian in številni drugi. Kot drugo, nadgradili smo poslovne dogodke na ključnih trgih, namreč osebni stiki z organizatorji potovanj, drugimi partnerji so še vedno izjemnega pomena v poslovanju, v trženju turizma. No, prvi v zgodovini je bila Slovenija država partnerica največje poslovne borze na svetu, to je ITB Berlin, ki je prinesla izjemno vidnost Sloveniji kot zelene in v trajnost usmerjene države. Slovenskim turističnim gospodarstvom so se predstavili v več kot 30 državah, prav tako smo se včlanili v prestižno elitno globalno mrežo Virtuoso, ki velja za gonilno silo luksuzne potovalne industrije, to je novost letos, in organizirali številne druge dogodke po svetu. Prav tako smo oblikovali konsistentno politiko trajnostnega razvoja, se pravi zelenega turizma, ki je še posebej pomembna v luči visoke turistične rasti, kateri smo priča v Sloveniji, predvsem skozi zeleno shemo slovenskega turizma, ki je bila tudi nagrajena strani National Geographica letos v Berlinu. In pa jasno komunicirali, to se mi zdi še posebej pomembno, jasno smo komunicirali skupaj z gospodarstvom skupno zgodbo Slovenije kot zelene, aktivne, zdrave destinacije. In dejstvo je, da Slovenija postaja vse bolj atraktivna in zaželena turistična destinacija. Dovolite mi, da vam na kratko pokažem 3-minutni film o res teh ključnih dosežkih Slovenije. Slovenski turizem v zadnjih 2 letih beleži različne rekorde. Slovenija je postala prepoznavna kot trajnostna destinacija za 5-zvezdična doživetja. K udejanjenju zelenega turizma je močno pripomogla zelena shema slovenskega turizma, eden najuspešnejših projektov Slovenske turistične organizacije. Vanjo je vključenih že 40 destinacij in ponudnikov. Trajnostna prizadevanja so Sloveniji prinesla naziv prva zelena država na svetu, Slovenski turistični organizaciji pa prestižno nagrado National Geographic World Legacy. Promocija turizma poteka v partnerskem sodelovanju s turističnim gospodarstvom. Skupaj smo se predstavili v 30 državah sveta. Letos je bilo odmevno partnerstvo Slovenije kot Convention and Culture Partner z ITB Berlin, največjo globalno turistično borzo. Veliko pozornosti so bili deležni poslovni dogodki v ZDA in Moskvi. Tujim organizatorjem potovanj se predstavljamo tudi doma. Letos smo z rekordnim številom novih udeležencev iz tujine obeležili 20 let slovenske turistične borze. Zavedamo se pomembnosti medijske izpostavljenosti pri prepoznavnosti Slovenije. V zadnjih 2 letih smo gostili skoraj 900 tujih novinarjev in influencerjev, ki so pisali za svetovne medije, kot so CNN, Guardian, Forbes in druge.
Pri promociji Slovenije sodelujemo z ambasadorji slovenskega turizma. Ponosni smo, da je bila naša ambasadorka Ana Roš imenovana za najboljšo kuharsko mojstrico na svetu. Odličnost v turizmu spodbujamo s podporo inovativnih turističnih produktov z višjo dodano vrednostjo. Letno podeljujemo snovalca za izjemne koncepte in sejalca za vrhunske dosežke. V partnerstvu s slovenskim gospodarstvom in destinacijami smo letos prvič omogočili prenos kolesarske dirke po Sloveniji in oglaševanje na TV mreži Eurosport. Dirko in lepote Slovenije si je ogledalo 113 milijonov gledalcev. Pred 2 letoma smo se odločili za strateško usmeritev vsebinski digitalni marketing. Odlični rezultati kampanje, s katero smo dosegli 70 milijonov ljudi, potrjujejo pravilnost naše odločitve. Prenovili smo osrednji slovenski turistični portal. Od njegovega lansiranja decembra 2016 ga je obiskalo 1,75 milijona novih uporabnikov. Za obisk Slovenije navdušujemo tudi prek različnih družbenih omrežij, na katerih beležimo izjemno rast in velik odziv uporabnikov. Domači in tuji javnosti smo poslali več kot 360 e-novičnikov, s katerimi obveščamo o aktualnem dogajanju v slovenskem turizmu. Slovenijo predstavljamo tudi z digitalnimi katalogi in tiskanimi publikacijami v 17 jezikih. Rezultati zadnjih 2 let so spodbudni. Zabeležili smo rekordnih 26 milijonov. Povišala se je tudi vrednost izvoza potovanj, lani za 4,4%. Slovenski turizem čakajo številni izzivi. Slovenska turistična organizacija bo še naprej izvajala aktivnosti za povečanje prepoznavnosti Slovenije kot trajnostne destinacije za 5-zvezdična doživetja. Vse deležnike v turizmu vabimo k oblikovanju ponudbe in produktov, ki bodo presegali pričakovanja turistov 365 dni v letu. Kar nekaj je bilo narejenega v teh 2 letih in res še enkrat iskrene čestitke mojim sodelavcem. Zdaj bi pa mogoče na kratko pogledali še bolj podrobne rezultate, ki smo jih ravno kar dobili strani statističnega urada. Podatki so res izjemni in če pogledamo število tujih turistov v Sloveniji, 19% več jih je bilo od januarja do julija letos kot v enakem obdobju lani. Prenočili so 17%, torej 17% več prenočitev so ustvarili. Tudi potrošnja tujih turistov je bila višja za 6% za januar torej od januarja in junija. Veseli seveda rast iz vseh trgov, visoka rast predvsem z naših ključnih trgih, recimo Nemčija, 30% več nemških turistov v prvih 7 mesecih. To zagotovo, poleg vse situacije svetovne, politične, ima vpliv tudi zelo intenzivne aktivnosti skupaj z gospodarstvom na primarnih naših ključnih trgih, kjer izvajamo tudi najbolj intenzivne aktivnosti. Avstrija 17% več, Italija 7%, Francija 13% več turistov. Predvsem veselijo tudi podatki strani Ruske federacije, 28% več ruskih turistov letos. To je razveseljivo predvsem, ker vemo, da je v preteklih 2 letih smo beležili z tega trga precejšen upad zaradi situacije, tako da iz trga se nismo umaknili, smo vztrajali in veseli nas res ta rezultat. Potem Belgija 29% več, Velika Britanija, prav tako rasti z oddaljenih trgov, Amerika, Avstralija, Kitajska, Južna Koreja 48% več, tako da povsod res lepi rezultati. Če pa pogledamo rezultate po vrstah občin, krajev, pa vidimo, da je na prvem mestu, če gledamo rast, so gorske občine. Se pravi, aktivne počitnice v gorah so absolutno v Sloveniji trend, rast je bila 21%, takoj zatem je Ljubljana 14%, pa potem obmorske občine, zdraviliške občine in pa velika rast v drugih občinah. To je zelo zanimivo zopet v luči torej visoke rasti turizma, da so druge občine manj znane mogoče začele dosegati visoke rezultate. Pa tudi strani destinacij smo dobili za avgust zelo dobre podatke, ocene, vi jih imate vsi v prilogi, zelo podrobno so opisali rezultate napovedi za avgust, njihove novosti, tako da to imate v vaših materialih.
Zdaj, torej, kot je že državna sekretarka rekla, letošnja sezona zagotovo ni presenečenje. In dejstvo je, da Slovenija postaja vedno bolj atraktivna, zanimiva, zelena destinacija in pričakujemo, da se bo rast nadaljevala, tako kot tudi načrtujemo. Zagotovo pa te visoke rasti predstavljajo določene izzive in še bolj izpostavljajo to potrebo po aktivnem strateškem operativnem upravljanju destinacij, usmerjanju še naprej v trajnostni razvoj, delo na produktih visoke dodane vrednosti, desezonalizaciji, čeprav tukaj Slovenija, torej sezonskost je relativno v redu, primerljiva tudi z Avstrijo, geografske razpršenosti in pa važno je to upravljanje izkušnje turistov, se pravi, da skrbimo za njihovo zadovoljstvo. Vseh teh izzivov se v slovenskem turizmu zavedamo in jih tudi nova strategija naslavlja. Na Slovenski turistični organizaciji bodo aktivnosti v nadaljevanju usmerjene v skladu s strategijo, predvsem povečanje prepoznavnosti Slovenije kot zelene butične destinacije za 5-zvezdična doživetja. To so prednosti Slovenije in na tem lahko gradimo, vendar hkrati bomo pa z delom aktivnosti delovali razvojno, se pravi, usmerjene bodo aktivnosti pospeševanje trajnostnega, inovativnega turizma, zato da bomo obljubo, ki jo dajemo na trgu, tudi potem lahko uresničili in turistom zagotavljali dobre izkušnje. Tako da veliko dela nas čaka ravno na tem in nekaj novosti še za zaključek v našem programu za naslednje leto, naslednji 2 leti, ki smo ga skupaj z gospodarstvom pripravili v skladu s strategijo, kjer so tudi intenzivno sodelovali. Prva taka novost je vzpostavitev sistema 4 makroregij. Z vidika turizma smo želeli torej turizmu olajšati percepcijo Slovenije, se nasloniti na prepoznavna območja, stvar poenostaviti in definirali smo alpsko Slovenijo, mediteransko, termalno-panonsko in pa Ljubljana z osrednjo Slovenijo. Za vsako makroregijo smo definirali ključne destinacije, teh je vseh skupaj 33 in teh 33 destinacij predstavlja kar 97% vseh prenočitev. Tako da zdaj v nadaljevanju nas čaka intenzivno delo z destinacijami, želimo bolj učinkovito komuniciranje na krovni ravni povezave, torej lokalna, nacionalna raven in pa aktivno razvojno izobraževalno delo. Se pravi, nismo šli v ustanavljanje nekih institucij na terenu, to vlogo zdaj prevzema STO in za bolj učinkovito povezavo sem prepričana, da bomo lahko naredili še korak naprej. Potem druga taka stvar, ki izhaja iz strategije, je opredelitev ključnih turističnih produktov, najbolj atraktivnih glede na značilnosti, s katerimi želimo zagotavljati turizem skozi vse leto, 365 dni turizma. Največjo vlogo tukaj igrajo seveda zdravilišča, aktivne počitnice, gorski turizem in pa MICE, se pravi kongresni turizem, potem gastronomija, šport, kultura, narava in pa potem ture po Sloveniji, s tem, da v naslednjih 2 letih želimo še posebej izpostaviti kulturni turizem. Vedno si izberemo neko temo, da potem lahko neko stvar še bolj poudarimo. Prav tako v skladu s strategijo pripravljamo sistem arhitekture znamk slovenskega turizma, ki bo še bolj podprl znamko I Feel Slovenija, zagotovil določene sinergije, zdaj ko imamo 4 makroregije na eni strani, na drugi strani imamo produkte, tako da bo sistem urejen, dosleden in da bomo znamko čim bolj uporabljali v turizmu in tudi se že uspešno udejanja v drugih sektorjih. V skladu s strategijo se bomo osredotočali na 3 skupine ciljnih trgov, ki smo jih tudi opredelili glede na atraktivnost v ključne trge, kamor bomo vlagali največ sredstev, rastoče, perspektivne in pa seveda z delom aktivnosti iskali priložnosti na oddaljenih trgih, tam povezano z drugimi partnerji. In na trgih se usmerjali predvsem, to je tudi novost, lansko leto smo naredili večjo raziskavo, v smislu segmentacije, želimo zelo natančno ciljati turista z višjo dohodkovno vrednostjo, tistega, ki ima afiniteto do naših naravnih danosti, načina, torej trajnostnega turizma
in smo definirali 12 skupin turistov, ki jih uvrščamo v te 3 splošne skupine, tako da bo naše trženje zdaj, ki je zelo močno usmerjeno v digitalno, še bolj natančno. V naslednjem obdobju absolutno nadaljevanje torej dela na področju vsebinskega digitalnega marketinga, nadgrajevali bomo poslovne dogodke povsod po svetu in seveda še naprej udejanjali zeleno shemo slovenskega turizma, to je pa tisto orodje, ki nam torej deluje torej na področju razvoja. Tako da jaz bi s tem zaključila, kar se tiče naših aktivnosti v prihodnje. Dovolite pa mi, da vas povabim še na 2 dogodka, in sicer Dnevi slovenskega turizma bodo letos 17. do 19. oktobra v Kranjski Gori, tam se zberejo vsi deležniki v turizmu, to je strokovni dogodek. Bomo pa letos posvetili temo prav razvoju ponudbe in produktov višje dodane vrednosti v smislu zagotavljanja 5-zvezdičnih doživetij. To je naša naloga v naslednjem obdobju. Tako da osrednji strokovni panel bo v sredo ob 1, novinarska konferenca pa bo v sredo ob 11. uri. V podporo razvoju tovrstnih produktov pa bomo prvič izvedli prvi vseslovenski turistični hekaton Slovenija 5-zvezdična doživetja. To bo tekmovanje po makroregijah v reševanju poslovnih izzivov. Tako da z raznimi ukrepi želimo priti do tega cilja. In še eno povabilo, res lepo vabljeni na zeleno študijsko potovanje. Mi ogromno, prej sem povedala, 900 tujih novinarjev smo imeli v 2 letih v Sloveniji. Tokrat želimo vam predstaviti našo politiko, ukrepe trajnostnega razvoja, želimo vam predstaviti dobre primere dobrih praks, mislim, da si zaslužijo tudi posebno pozornost, zato ker so vzgled ostalim, želimo namreč čim več destinacij vključiti v zeleno shemo, da bomo čim bolj trajnostni, tako da študijska tura za medije 25. do 26. 9. In si bomo pač ogledali po programu, dvodnevnem programu vse te destinacije. Tako, in pa čisto na koncu še eno lepo novico bi vam rada sporočila. Veste, da že 8 let sodelujemo v projektu Evropska destinacija odličnosti z našim ambasadorjem, dr. Janezom Bogatajem. Eden je največja evropska platforma za promocijo trajnostnega turizma, to je projekt Evropske komisije, omogoča mednarodno promocijo, izmenjavo praks, dobrih praks, povezovanje in vsako leto zberemo destinacijo odličnosti Sloveniji na temo, ki jo predpiše Evropska komisija. Letos je bil kulturni turizem, kar odlično sovpada z našo temo. Na razpis se je prijavilo 14 destinacij, ki zajema kar 35 občin skupaj. No in strokovna komisija je na podlagi ocenjevanja prijav izbrala 5 destinacij finalistk. To so bile Ptuj, Slovenske Konjice, Koper, Kras in pa Radolca. Komisija je vse destinacije ocenila v okviru terenskega ocenjevanja in na podlagi strogih kriterijev in izbrala destinacijsko zmagovalko, 6. destinacijo odličnosti v Sloveniji. In to je destinacija Koper. Tako da iskrene čestitke. Bi pa prosila gospoda Janeza Bogataja, predsednika strokovne komisije, da poda obrazložitev, zakaj prav Koper. Lepo pozdravljene in pozdravljeni. Kot ste slišali, je letošnji zmagovalec Koper. Vsako tako tekmovanje ima dvojni namen. Prvič, da dobimo zmagovalca ali zmagovalko, drugič, da se iz tega tekmovanja tudi nekaj naučimo, za bodoče načrtovanje slovenskega turizma. In letos je bilo to res odlično, da usmeritev slovenskega turizma, se pravi v turizem in kulturo, je sovpadalo tudi s temeljno temo tekmovanja Eden. Moram reči, že strokovna komisija je med zlasti terenskim ogledovanjem spoznala
številne razsežnosti tega pojma v Sloveniji, ki je razpet med dvema skrajnostima. Na eni strani nad razmeroma zelo razvejano kulturno ponudbo in na drugi strani med zelo slabim zavedanjem in simbiozo med kulturo in turizmom. Tako da to bojo odlična izhodišča za naslednjo temo prizadevanj v slovenskem turizmu. Člani strokovne komisije oziroma žirije so brez pomislekov izbrali Koper za zmagovalno destinacijo. Zakaj? Navedel bom samo tisti element, ki se nam je zdel najbolj pomemben. Edino v Kopru so se vsi zavedali pomena vloge kulture v turizmu. Pa ne turistični delavci, te itak delajo tam, ne dobro, ampak predvsem direktorji različnih kulturnih ustanov, društev. Mi smo bili šokirani v bistvu, kakšno paleto dejavnosti so nam tam predstavili in seveda oni niso bili servis, oni niso bili tam naročeni, ampak so dejansko izražali eno zavedanje, kaj pomeni delovati na področju turizma. In to je bil glavni argument, pravzaprav, ki je prevagal, ker na drugih destinacijah in tudi tiste, ki niso prišle v ožji izbor in smo jih ocenjevali seveda predtem po nekem vprašalniku, so v glavnem kulturne elemente navajali tako, ne, pri nas v naši občini imamo tako in tako galerijo, tak in tak muzej, tak in tak teater, ne. To je tisti avtomatični seštevek, ki ga ljudje pobirajo iz občinskih dokumentov in tako naprej. V Kopru tudi na sami predstavitvi edina občina, ki je imela popolno zasedbo. Tam so bili tako zbrani Madonca kot pred vrhovnim poveljnikom oboroženih sil. Od župana do podžupana, do direktorjev vseh ustanov in vsi so dejansko se videli, da to ni bilo igranje, čeprav je to Mediteran zna igrati, ampak ni bilo igranje, ampak res eno sproščeno, bi rekel, navajanje vseh teh dejstev in to je bila naša odločitev. Mislim, da je dovolj. Ja, hvala lepa. Torej, še enkrat čestitke Kopru. Dovolite, da samo povem, da med nami tudi so predstavniki zmagovalne destinacije, dobrodošli, in sicer podžupan mestne občine Koper, gospod Peter Bolčič, in Tamara Kozlovič, turistična organizacija Koper. V prvi vrsti, če boste po novinarski konferenci želeli izjavo, so vam z veseljem na voljo, ne? Hvala lepa še enkrat gospe Pak. Torej, za nami je zelo uspešnih 7 oziroma že 8 mesecev slovenskega turizma, vrsta projektov, spremembe tudi zakonodaje v pogojih, aktivnosti, pred nami Blejski forum z turističnim panelom, zelena študijska tura, na Mostu se predstavljamo, torej vrsta aktivnosti, vrsta dogodkov. Podrobno so predstavile 3 današnje govornice, ukolikor pa bi imeli kakšno vprašanje, pa vas sedaj vabim, da ga postavite. Prosim, povejte, z katerega medija ste in za koga je vprašanje. Torej, kot običajno smo očitno zelo dobro predstavili vsebine, zelo podrobno. Zaradi tega se zahvaljujem še enkrat gospe Pak, gospe Evi Štravs Podlogar in gospe Martinčič. Mogoče bi vas smela samo povabiti, omenjali smo kulturo večkrat, za mogoče eno sliko vseh 3 pred naslonom. Mislim, da bi motiv bil lep, potem bi pa mogoče še tudi zmagovalno destinacijo. Potem vas pa vabim k druženju od zadaj še ob manjši pogostitvi in seveda nadaljnjemu klepetu z govornicami in gosti.
Hvala. Zdaj pa destinacijo, ki je zmagovalka Eden, tudi pred pano, ki naznanja izpostavljeno tematiko kulture v naslednjih 2 letih v naših promocijskih aktivnostih. Tako. A so pravilno postavljene? Jaz mislim, da profesor Bogat... Tako? Da vas dobijo v kader. Hvala lepa. Hvala vam, tudi vam, torej povabljeni k druženju in tudi nadaljnjim pogovorom o turizmu.